Moje težave s tiskalnikom. Problem je, da mi podajalnik ne da papirja. Je za nič ali kaj? Pojma nimam. Glejte tole, poslušajte to zvok. Treba iti v nabavo novega tiskalnika. Zdaj vprašanje. Išče papir. Papirja je v njem dovolj. Še kaj poslušamo zvok. Servis, kaj ne? Samo servis. Ali pa kaj drugega. Prosim za pomoč.